Čau, vsi den kot le, tako je, še obstajam, upam, da ni noben pozabil name. Me samo ni bilo zato, ker sem imel grozne sinuse in podobno, pač sem si mogel vzeti malo premora. Ampak nazaj sem in danes je Reddit dan, tako da zavrti intro. Torej, dajmo pogledat, kaj ste v zadnjem mesecu delili na mojem subredditu, kaj ste tokrat ušpičili. Prvega so pripeli moderatorji, to bo dobro potem. O, kaj torej, bo to? Se je zgodilo, a? Kvaliteta je izjemna. Mislim, da bom jokil. No, start je zelo obetaven. O, smo na 800 članih, by the way. 800, gremo na 900. Dobro, zdaj vem, zakaj so to prepeli moderatorji. In mislim, da je bilo vredno tega, ja. A ja, ne se zmeniti za... Mozolj, ja, ok, gremo naprej. Denko, a si vedel za to, kaj... Deno, čaki. No, to moram imeti pa prav pogledat. Da vidimo, če je res. Kje je bilo tle v levem kotu? Ček, nekaj sem videl. Ja, ok, ja, res je Deno. Ojoj, kako se je pa prekradu tja? Jaz ga nisem videl. Čudne reči se dogajajo zadnje čase, ej. A ja, by the way, zdaj imam nov mikrofon, upam, da je kaj boljša kvaliteta. Denko, ko najde Deno, ta Deno, puj sem mir. Ja, lej, Deno bo dobil to, kar si zasluži, lej, ugrabuje puj sem mir, ja, nimaš kaj, ne? O, spet ena od Denota. Deno, se veš, da imam puj sem mirja v ujetništvu. Denko, prišel ga bom rešit, pazi se. Čista resnica, štiri, smeš, ko ti... Denko, prej si spusti lase potem, ko si spustil... Čaki, za... Se mi zdi, da bi moglo to biti lih obratno, veš? Kakorkoli že. Denko ni objavil videa, kmalu ga bo. Ne bo, ker ima domačo nalogo. Grem pa gledat Reddit, tudi ostali hodijo v šolo. Ja, noben nima časa zdaj več, ne? Seveda šole ne moreš dati na drugo mesto. Končana verzija, nisem dosti spremenil. A, to kao za intro. Ja, ne vem, jaz ne rabim intro ta, pa sploh pa ne takega, na katerem piše Made with Placid. Gremo do tisoč memberjev, zdaj jih je 800. Ok, pa to nek Jojo meme, nekaj več Reddit videov pa ne bi škodilo. Ja, pol bi bili tako, 3 minute dolgi, če bi bili vsak teden, ok. Jaz ko poskušam prepričati Denko ta za več Reddit videov, Denko. Ja, tako je. King Crimson, sorry. Vidim, da so Jojo memeri tukaj v komentarjih. Super, to rad vidim. Slišal sem, da Denko gleda Jojo, se je to res? Ja, res je, pogledal sem vseh 5 delov. Denko v Minecraftu, Denko v modded Boli me, ampak moram priznati, da je res približno tako, ne? Tako, ko je prikazano. Denko, najkrajši gaming video, če bi Denko šel igrat modded hardcore. 25 sekund. Rispo, ja, to bi bila slikce, ja. Ta mesec ste bili pa nasilno iskreni, moram reči. Moja galerija glav v modded svetu, imam ude glave ter grob za Gizo, ta? Počivaj v meru, Gizo počivaj v meru. Gizo si res zasluži odličen grob. Kip, knjižnico je tudi dubu na Modcraftu. Zakaj je to tega, no ko... Fanart, čakaj, koliko... A ja, so samo meme fanart ali pa suggestion. Mogoče bi moderatori lahko naredili malo več flerov ali pa pustili, da ni treba določiti flera ali ne vem kaj že. Kakorkol, no. Denko, čestitka za 10.000 naročnikov, hvala. Kdaj bo parodija zel... S prijateljem so naredila cirkev Denko, da bi lahko dobil nekaj več glasov. Ja, še vedno sem zgubil, žal. V to namero je bila zgrajena na najbolj igranem slovenskem serverju Minecraft.si. Žal ni privabila veliko ljudi, škoda, ampak vsi trije so rekli, da bodo glasovali za Denka. Za streho nam je zmanjkalo časa. Jo, hvala, to zgleda kar kulsko, ta zidovi, okna v mojih barvah, to creeper tukaj, creeper v obraz in pes in zgleda kar lepo. Navdušenost na tipkovnico samo zvokom, nice. Če dam mikrofon tukaj. Na to konfiguracijo bi se moglo slišati tudi odzadi, tako da, če delam recimo... Slišite, ja? In če ga dam nazaj na... Jo, ko je to trdo? K...
kardioid se zdaj ne bi smelo toliko slišati. Ne vem, mogoče se še vedno. Bomo še eksperimentirali v prihodnosti, je? Denko zmaga, PewDiePie Denko slo jaz. Ja, super, pač no, glej tista, ako hočeš, no, ampak ja, cool. Denko, stara tipkovnica, uviger tipkovnica. Ja, le, jaz svojo staro tipkovnico ne bi tako hodil v javnost. Če ne pa dober mim, dober mim. Hvala za dva upvota, Denko, jaz Denko upvote. Ni zakaj, Pikachu. Smo pa mednarodni, je? Japonske električne miši nas gledajo. Jotaro skin, Denko bi lahko imel Jotaro skin za fight z Denotom. Ja, 11 komentarjev, o, čaki malo. O, vseh 11 komentarjev je samo med dvemi Jojo Feni, ki se pogovarjajo o temu, kako bi lahko zgledali moji fighti v prihodnosti. Okej. Okay. By the way, jaz sem že nerdil Jotaro Denko skin, tako da... No. Se, je tudi eden od emojijev, ki ga imajo moji člani. Izgleda kar sik, če mene vprašaš. Minecraft ne zahteva truda, Denko, ki je krave vleku 100 kock do svojega doma. In to v modded Minecraftu, kjer so mi na poti prežali tigri, črni medvedi, divje, čarobne ženske in ne vem še kaj vse. In to po dnevi, po noči bi bilo še toliko hujše. Ko Denko naredi knjižnico in Primc to vidi, Primc, easy. Primc, reš ne delat knjižence, če si jo mislil, ka pol bojo pravili, da fejkaš za mano. Če ti pa ne pripovedujem, no, lahko jo narediš. Zakaj izgledaš žalostno, Denko? Ne zgledam žalostno, zgledam... Ja, v bistvu zgledam žalostno, ja. Kaj je ta friz? Ne vem, nisem bil žalosten, definitivno, kar sem tisto posnel. Ne vem, zakaj imam tak obraz večino časa. Denko je predober, Denko, ko igra video igre. Prelahko. Odvisno, kjer je igre. Ark, recimo, je zelo težek. Se prav bojim spet snemat, zato ga toliko časa ni bilo. Če ne pa ja, še bi seveda. Teden na dinozauru je konec, ja, že zdavnej. Kaj je naslednje? Naslednji je verjetno teden groze 2 v koncu oktobra, za noč čarovnic in to. In seveda... Five Nights at Freddy's 2 bo tam. Zato ker zadnji Reddit video je presegu, močno presegu 2000 lajkov, kar je super. Ko čakaš, da si Denko kupi green screen. Nimam dovolj prostora za green screen. In še kamera je tako postavljena, da bi ga mogel tako čudno postaviti. In okno je... Ne bo šlo za green screen s trenutno situacijo. Denko, najboljši youtuber, moraš najti razliko med temi dvemi slikami. Jaz, ista slika je. Ha, vidim, kaj si nerdu tam. Denko po koncu Subnautike, teden dinozaurov, tako je. Čeprav to nima nobene zveze s Subnautiko, ampak okej. Okay. Daljši video, jaz, novi video, ko vidim, da je daljši od 10 minut. Le, še en Jojo meme, kaj je z vsemi Jojo meme danes? Ne, da imam kaj proti. Tako eni 3 ali 4 na tem subredditu so samo neki Jojo feni in mi... Očitno postajo Jojo meme. Zanimivo gledati, kako se to razvija. Žal mi je, Denko, ko na streamu samo eden donira med tem, ko ti ne moreš. Ne, ni problema, ne se sekirati. Glavno, da se vsi imamo fajn, okej? Okay? Spet hejteri. Jaz, dober Denko subreddit, neumni 7-letni hejteri. Ja, pač, se skodi, ne? Denko za 10.000 subov. Narobe, narobe, kar nismo dosegli pred 7. augustom. V bistvu smo dosegli več kot en mesec po temu, se mi zdi. Watashi wa Denko slok. Hayato. Zelo coolsko, ti bom celo upvotal, glede na to, da si se tako potrudil za to. Če koga zanima, to je original. Hayato. Tako ikonična scena. Ja, kje smo ostali. Točno, subreddit. Če vidiš, prosim uporabi Denko slo, bom upvotal, hvala, ampak ja mislim, da... Ne bi lih imel dinozavrskega logota, no, ne vem. Rad bom dinozavre, ma to ne lih opiše mojega kanala, ne. Če ne pa hvala, Limi Lama, nič, nič. Gremo naprej. Deno je slabši od hudiča, Deno hudič. Deno je hudič, ukradu je pujso mi, razame je slabši od hudič. Moj bog. Denko ima vse razen najpomembnejšega. Denko ima novo miško, nove slušalke, novo tipkovnico, rabi nov gamerski stol. No, ne bom preveč povedal glede tega, ampak... Ark meme, ko Denko v Arku da taborni ogen v slamnato hišo. In čudežno, še zdaj stoji, ni se zažgala. O, še en Ark meme. Denko, ko napade Dodota. In ko vidi Alozaura, rip poli 2020 slain by Allosaurus. Ja, Alozauri so večji, ko se zdijo, hej. No, sej, Alozaur je bil največji mesojedec v obdobju Jure, ne, kolikor vemo. Denko, če gledaš to, imam prav? Denko, diamante ne darit. Absolutno ne, zato ka diamante še vedno močno rabiš. Pač, ne daritne opreme ne moreš narediti brez diamantov. In pa tudi na botkratu so diamanti ku denar, tako da ne, diamanti še vedno imajo zelo visoko vrednost.
Če ne pa ja, kar se tiče opreme, je nederet na dosti bujša, seveda. Ta subreddit je super. Ja, je kar v redu. Denko bi moral zapustiti ta subreddit. A, to je kao hater napisal, pameten človek. Koliko je že IQ od Fugota? 157 ali nekaj takega. Kdo prepozna razliko med pojsomerjem in navadnem prašiču? Kaj je ta stvar? Ne, to ne bi smelo obstajati. Ali je še en Jojo meme, Denko mora hitro rešiti pujsomerja. Deno je v grabu pujsomerja, Denko ga bo šel rešiti. Deno lahko pujsomerja spremenil v slanino. O ne, pujsomer bi spustil gnilo meso, tako da bi bila gnila slanina, ki pa verjetno ni lih najbujša stvar, ne? Ah ja, in to, recimo, da bo zadnji meme za danes. Upam, da ste uživali, stisnite like, če ste in se naročite in... Kdor ima danes rojstni dan vse najboljše, naslednji teden bom poskušal posneti več videov. En ja, lepo se imejte in solato pojete. Adios.